Lepo pozdravljeni v oddaji In vivo Veritas. Danes se bomo posvetili slikarstvu. V obalnih galerijah Piran se je namreč otvorila retrospektivna razstava slikarja Aleša Sedmaka, ki je danes z mano v studiju. Lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Torej, razstavo, čeprav razumem, ste otvorili na več različnih mestih. Kako je potem otvoritev izgledala? V bistvu otvoritev je bila v Piranu, v mestni galeriji. Tam je tudi osrednja postavitev, ne. Je pa usporedno tudi ena manjša razstava v galeriji Meduza v Kopru. To je predvsem razstava ilustracij, ker med poleg slikarstva in ostalih se ukvarjam tudi z ilustracijo. Pa tudi z oblikovanjem in še marsičem drugim, ampak zdaj ste pa razstavili samo slike. Ja, v Piranu so slike in grafike, recimo, ne. Pa morda je predstavitev enega dela, enega projekta, ki se imenuje Delavnice Kavrljak, kjer smo med drugim recimo v 16 teh delavnicah smo se ukvarjali tudi z ilustriranjem raznih organizmov za slepe in slabovidne. No in je en del, en segment tega je predstavljen tudi v Piranski galeriji. In tam smo v bistvu postavili eno tako črno sobo, temo, ne, da bi nekako poskušali predstaviti ali pa, da bi se ljudje predstavili, kaj to pomeni biti slep, ne, ko stopiš v sobo in lahko samo z tipanjem, ne, slediš nekim informacijam. Ne. Na kakšen način ste pa potem izdelovali te slike za slepe? Torej, gre v bistvu pravzaprav bolj za relief? Ja, seveda, to so, imenujejo se tipanke, recimo, ne, ampak so v bistvu reliefne ilustracije, reliefne grafike. To je cel proces, ne, to je cel postopek. Ne. Najprej je potrebno ugotoviti in priti do pravih vsebin, potem kako te vsebine predstaviti slepi in slabovidnim. Ne. V bistvu to so počeli likovniki, ne, ki, za katere je ključno, recimo, je ključen pogled pa videnje, ne, slike, ne, in v bistvu likovniki, ki gradijo svoje znanje in svoje delo na izkušnji vida in pogleda, ne, morajo v bistvu te stvari prilagoditi za nekoga, ki tega ne vidi. Ne. To je v bistvu poseben izziv. To je potekalo, se pravim, v okviru teh delavnic Kavrljak. Izvedli smo ena dva taka projekta, s tem smo se intenzivno ukvarjali 5 let, in tukaj v projekt smo povabili različne strokovnjake, ki se ukvarjajo z težavami recimo slepih in slabovidnih. Ne, tako da tudi sami bistvo slepi so sodelovali kot neke vrste supervizor pri nastajanju ilustracij. Tako da v bistvu na koncu moram reči, da je bil en tak zelo dober rezultat, ne, ki je odmeval tudi izven Slovenije, tudi po Evropi. Dobil sem v bistvu reference iz Poljske, Francije, Kanade. V glavnem, to je bil zanimiv projekt. Ste pravzaprav začeli skoraj, da potem neko novo gibanje, mogoče veste, če so kje drugi tudi potem poustvarili in na isti način delali tudi podobne projekte? Moram reči, da to je dost unikatna zadeva. Ne. Veliko novosti smo uvedli. Ne. Ta delavnica, ki omenjam recimo zadnja, na podlagi katere smo izdali tudi knjigo Žuželke od blizu, kjer smo poskušali predstaviti žuželke slepim in slabovidnim, je v bistvu, moram reči, to je nastalo leta 2012 in je še danes ni bila presežena. Ne. Ampak je zanimivo, ne, da iz tega projekta je cela vrsta študentov, ker jaz sem povabil 4 akademije, akademijo iz Krakova, iz Budimpešte, Ljubljane in Leče, jug Italije. In v bistvu so, veliko teh študentov je v bistvu nadaljevalo to strokovno pot tudi na tem področju. Recimo 2 študentki so diplomirale v Budimpešti ravno iz ilustracije za slepe in slabovidne. En študent v Kraku je magistriral, celo in doktoriral iz ilustracije za slepe in slabovidne in je danes profesor na akademiji v Krakovu. Potem je eden študent, je profesor na akademiji v Budimpešti, ravno tako v Lečeju na akademiji.
In pa v Ljubljani je ena, v bistvu lahko rečem, zdaj že kolegica, ne, takrat je bila študentka, danes je profesorca in vodi tam oddelek ilustracije. No, in ti štirje so se povezali in so v bistvu dali pobudo, da bi nadaljevali, ker to je bil za njih zelo pomemben projekt, projekt, ki je vplival na njihovo kariero, na razvoj tudi stroke in strokovnosti in so pač želijo, da bi se to nadaljevalo. Ne. Tako da naslednje leto se tako zgleda in kaže, da bomo nadaljevali s tem projektom. Kako pa to, da se temu še vedno reče ilustracija za slepe, ne pa kiparstvo? Ja, v bistvu tudi znotraj grafike imamo v bistvu klasičen tisk, dvodimenzionalni, recimo, ne, ampak vedno je to grafika tudi, recimo, se vtiskuje skozi prešo in ustvarja v bistvu ta preša tudi nek relief, v bistvu nek reliefni tisk. Zdaj, za potrebe slepih in slabovidnih mora biti ta relief bolj izražen, ne, mora biti bolj izrazit. Mi smo že takrat v bistvu izhajali iz pike Brailove pisave. Brailova pisava, kot vemo, je sestavljena iz pikic, ne, to je v bistvu celotna abeceda. Mi smo v teh delavnicah tudi v bistvu sestavili elektronsko varianto te pisave, ne, tako da je lahko jaz na računalniku pišem recimo normalen tekst in se mi izpisuje v brajici. Ne. In no, ta osnova, ta pika ima določeno širino in višino. Ne. Mi smo, za nas je bil to v bistvu osnova in smo iz tega gradili na linijo, recimo, kjer je ena debelina ene pike, recimo potem druga linija ima dve debelini, ne, in tri in tako smo gradili v bistvu nek sistem. In moram reči, da slepi, ko so to sledili temu, so takoj razumeli sistem in koncept. Ne. V bistvu ustvarjali smo neke vrste likovno teorijo, vizualno teorijo za slepe. Ne. To je taka v bistvu velika pridobitev, ne, tudi za slepe in slabovidne. Pa to ste sami si izmislili ali ste tudi dobili navdih od kod drugod? No, mi v teh delavnicah Kavrljak, ne, v bistvu te delavnice so bile posvečene vedno ilustriranju naravoslovja in ekologije, se pravi znotraj to lahko govorimo o znanstveni ali pa poljudno znanstveni ilustraciji. In smo vsako leto v bistvu si izbirali in ugotavljali, iskali aktualne teme za te poletne delavnice. In v enem obdobju sem naletel na problem, ko slepi in slabovidni ne morejo recimo v parku, kot je Škocjanski zatok ali pa Sečoveljske soline, v bistvu raziskovati ali pa ugotavljati, kaj se tam dogaja. Ne? No in tako v bistvu je prišla ideja, jaz sem potem to v bistvu se malo s tem ukvarjal, razvil in razdelal v nek program. Povezal sem se tudi s šolo za slepo in slabovidno mladino v Ljubljani. In pri naslednjem programu so mi oni sugerirali recimo ravno to, da bi se ukvarjali z žuželkami. Ne. Zdaj nadaljevali bomo z morskimi organizmi. Ne. To so v bistvu področja, do katerih slepi in slabovidni ne morejo. Ne. Slepi in slabovidni se ne morejo dotikati žuželk, tudi v morje ne morejo iti pa se dotikati teh rastlin, organizmov, ne vem. Tako da v bistvu, ampak to je podlaga. Ne. Potem smo pa morali v bistvu študijsko znanstveno zastaviti zadeve, povabiti ključne strokovnjake z tega področja in potem razvijati recimo to ilustracijo. Ne. In moram reči, da so bili odlični rezultati. Ne. Se to je timsko delo. Ne. To je v bistvu za tem projektom stoji veliko ljudi. Ne. In moram reči, da tudi študenti so dali svoj prispevek. Ne. Torej še ustrajate pri svoji mentorski vlogi? Imate še čas za to, vendar le se ukvarjate s kar nekaj različnimi področji? Ja, moram reči, meni je to izziv. Ne. Meni je tudi všeč mi je delati z mladimi. Ne. In ne samo to, da lahko ponudim kakšne informacije, ali pa, ampak tudi jaz v bistvu dobim
povratno, ne, kakšne informacije od mladih, ne. Pa predvsem je to je druga energija, drug pogled, ne, in je moram reči, da mi je tudi za moje osebno rast je to pomembno, ne, da sledim temu, kar se danes dogaja, ne, in da včasih vidim zadeve skozi oči mladih, recimo. Sej, pred leti ste bili pa pravzaprav tudi strokovni svetovalec za postavitev likovne šole tukaj v Kopru, likovne srednje šole. Pa me zanima, če se mogoče spomnite, ali se je mogoče v tem času kaj spremenilo v smislu odnosa do slikarstva, odnosa do umetnosti, vse pogosteje ali pa mogoče včasih še toliko bolj. Poslušamo namreč, da umetniki so pa ja tisti, ki pravzaprav stran mečejo čas, so brezdelni, leni in podobno. Ja, to je bila umetniška gimnazija v sklopu gimnazije Koper. To je program umetniške, mislim, da jim že več kot 20 let, ne, ki v bistvu delujejo. Moram, če sem iskren, jaz sem pričakoval, v bistvu, da bo večji odziv in da bo to imelo večji vpliv na v bistvu samo dogajanje. Ne. Ampak stvari se sigurno potrebujejo, prav na področju izobraževanja potrebujejo nek čas za to, da se umestijo. Je pa recimo dobra informacija tudi to, da so na univerzi odprli v bistvu oddelek za likovno vizualno umetnost, ne, in to je v bistvu neka vrste nadgradnja teh programov. Jaz si obetam, no, tako da bo vseeno to mesto zaživelo v bistvu bolj v tem duhu umetnosti. Zdaj, kar se pa tiče stran metanja časa, ne, pa v bistvu jaz sem celo življenje znotraj v tem poklicu in bi težko rekel, da sem v bistvu, da je bilo to zgrešeno investicija, ne, ali pa zgrešen čas, ker konc koncev umetnost vseeno ima nek vpliv na razvoj družbe. Ne. Jaz še vedno sem prepričan, da družba se ne more normalno in enakomerno razvijati, če ni vključena tudi kultura in umetnost. Ne. Zdaj, kultura je zelo širok pojem, umetnost je majhen segment znotraj kulture. Je pa dejstvo, da je umetnost tista gonilna sila ali pa motor, ki v bistvu omogoča kulturi, da se razvija in plemeniti. Ne. Ker umetnost vedno hodi po robu, vedno raziskuje in išče nove smeri, nove poglede in to v bistvu potem postopoma vpliva tudi na samo kulturo, ker se v bistvu s časoma prevzamejo določeni rezultati in postanejo to del klasične ali pa tradicionalne kulture. Ne. Tako da iz tega vidika je zelo pomembno. Drugo je pa to, recimo, ves čas smo se ukvarjali z odnosom med umetnostjo in znanostjo. Ne. Tudi tukaj igra umetnost pomembno vlogo, ne, in tudi danes imamo celo vrsto projektov, ne, ki umetniških projektov, ki nastajajo recimo v tesnem navezi z znanostjo. Ne. Ker konc koncev je umetniki so v bistvu posebej senzibilni, čutljivi ljudje in tudi vse novosti, ki nastajajo na področju znanosti, so najbolj primerni za raziskati možnosti uporabe teh novitet, ne, prav umetniki. Ne. Tako da, zdaj sem naštel samo enih par segmentov, ampak o tem bi lahko razpravljali, ne, in ta vpliv umetnosti, moram reči, da je zelo pomemben. Ne. Konc koncev tudi širi neko humanistično idejo, ne, neko pozitivno naravnanost, ne, do okolja, do narave, do konc koncev tudi so ljudi. Ne. Moram reči, da danes, če gledamo svetovno politiko, je v bistvu teh pozitivnih vplivov premalo. Ne. Ker je to, kar se dogaja, ni, mislim, lahko rečem, sem brez komentarja. Ne. Sej, ali mora ravno zaradi tega umetnost biti angažirana? Oziroma, ali sploh lahko obstaja umetnost, ki ni komercialna in je neangažirana umetnost? Jaz še vedno seveda lahko obstaja umetnost, ki ni angažirana in ni komercialna. Ne. V bistvu
umetnost nastaja iz drugih, v bistvu, doskrat osebnih izgibov, ne, in odnosa do različnih osebin, okolja, tem, recimo, ne, politike. Se je zelo obrabljena, recimo, rekje, ne, da je umetnost ogledalo družbe, ne, ampak ni samo ogledalo družbe. Če pogledamo, je, kaj ostane, recimo, kot dediščina, ne, je tukaj predvsem iz področja umetnosti, je največ tistih osebin in materialov, ki jim lahko sledimo skozi zgodovino, ne. V bistvu, po drugi strani, ki sem rekel, je to ogledalo, po tretji strani je pa v bistvu pogled v prihodnost. Ne. Umetnost vedno stremi in išče, recimo, novosti in nove koncepte, nove poglede. Ne. Tako da v bistvu je po celi tej horizontali in vertikali v bistvu vključena nekako v to družbeno življenje. Ne. Ja, danes se marsikdo boji, da bi mogoče umetna inteligenca nadomestila njegovo delovanje. Predvsem na področju vizualnih umetnosti, nekateri so zdaj že začeli pravzaprav to vklapljati v svoje delo in učiti računalnike, da rišejo, slikajo, kot oni sami slikajo. Ampak kaj pa vi menite, da je res strah na mestu? Ja, zdaj v bistvu težko bi jaz dal eno prognozo, recimo, kaj se bo zgodilo. Ta razvoj je zelo hiter, bliskovit, res stvari se zelo hitro premikajo. Ampak še vedno sem prepričan, da brez človeka, da tudi stroj ne more sam nadgrajevati ali pa narediti. Ne. Zdaj, morda ima človek eno prednost, ne. Je sposoben narediti napako. Ne. Stroj ne naredi napake. Ne. In mi skozi v bistvu svojo evolucijo vemo, da je doskrat bila prav napaka tista, ki je v bistvu povzročila nek razvoj, ne, nek napredek. Se pravi, da napaka je sestavni del nekega koncepta, nekega razvoja. Ne. Zdaj, če to prepustimo stroju, ne, v bistvu napake ni več. Ne. Ampak zato jaz ne verjamem, ne, da bo stroj lahko v celoti nadomestil človeka, ne, še vedno je človek z vso svojo sposobnostjo, ne, in z možnostmi, ne, lahko preseneti kjerkoli in kadarkoli. Ne. Pa sami sicer uporabljate kaj novejše tehnologije ali še vedno bolj ustrajate pri izdelkih na roko? Zdaj, ravno te slike, ilustracije za slepe so verjetno tudi potrebovale nekaj tehnologije zraven za izdelavo. Ja, seveda. Ne, jaz predvsem pri ilustracijah, ne, tako se vedela, uporabljam tehnologijo in tudi veliko krat se mi zgodi, da naredim risbo, naredim koncept ilustracije in potem to obdelujem v računalniku. Ne. In v bistvu in uporabljam različne programe. Ne, ampak še vedno sem prepričan, ne, da je človek živi v konkretnem tridimenzionalnem svetu, ne, in da potrebuje dotik znotraj tega fizičnega sveta. Ne. Gre se tudi za to haptičnost, ne, recimo, in ki je znotraj likovne in vizualne umetnosti zelo pomembna. Ne. Zdaj, računalniška je bolj vezana na nek bisti, virtualni svet, ne, ne, in konceptualni svet, ampak mislim, da človek še vedno potrebuje ta dotik. Sej tudi vi verjetno rajše ustvarjate z rokami. Absolutno, seveda. V kakšni tehniki pa so, na primer, dela, ki ste jih zdaj razstavili? Gre za različne tehnike ali zdaj prevladuje ena? V bistvu je vsaka tema, vsaka v bistvu ideja, ki se jo lotim, nekako pogojuje tudi tehniko. Ne? Tako da to se zelo spreminja, ne? In je v bistvu zdaj na razstavi, če bi pogledali v Pirano, ne, so recimo od klasičnih slik, recimo naslikane z akrilom, tempero, recimo uporabljam tudi kakšne take eksperimente morda z glino, z izpiranjem, raziskovanjem pozitivne, negativne forme. Ne. Potem imam tam tudi recimo lesene objekte, recimo, ki so posledica recimo nekega dogodka v mojem ateljeju. Ne. In je recimo tam noter je v bistvu nek odtis saj
izsaj, ne, recimo otisk njih. Potem imam recimo tam tudi, lahko rečem, sliko na svili, na zavesi, ne, kjer je v bistvu, noter je v bistvu poleg svile, je tudi sem uporabljal ne posebno emulzijo, akril, tiskarske barve pa tako. V glavnem, tehnike so zelo različne in jih tudi moram reči, da uživam v raziskovanju teh raznih tehnik in prilagajanju teh tehnik, ne vem, učinku, ki ga želim doseči. Ne. Pa ste od nekdaj tako raziskovali, nekateri namreč se radi pritožujejo, da potem, ko so enkrat prišli na Akademijo za likovno umetnost, so jih želeli profesori nekako stlačiti v nek kalup tega, kar so sami delali, ali kaj je bilo v tistem času moderno. Ste imeli tudi sami takšno izkušnjo? V bistvu na Akademiji dejansko študent lahko pridobi recimo ključno znanje za to, da lahko kvalitetno ustvarja od teorije zgodovine do recimo tehnike, tehnologije. Ne. Ampak to še ne pomeni, da je on v bistvu, ko diplomira na Akademiji, da je že slikar, da je že umetnik, da je. Ne, to v bistvu zahteva v bistvu nadaljne delo in razvoj in raziskave in tako naprej in v bistvu ukvarjanje s tem. Ne. Tako da sama šola ne more narediti umetnika. Ne. Umetnik se v bistvu naredi kasneje. Šola mu ponudi samo tiste temeljne informacije in podlago za to, da lahko potem se razvija in ustvarja tako, kot bi želel. Ne. In običajno v bistvu tisti, ki so zelo produktivni pa v bistvu ustvarjalni, ne, tudi razvijajo svoje pristope, svoje tehnologije. Ne. Ne. Ampak vladujejo pa tudi vse klasične tehnike. Ne. Ne. To je skoraj nujno. Ne. Sej, vsak glasbenik mora obvladati, ne, notne zapise mora obvladati, če hoče, ali pa literat mora obvladati jezik, ne, slovnico. To so te osnovne zadeve. Ne. Se pravi, kljub tudi vsaj tej teoretski podlagi ste pred nekaj leti v intervjuju za Dnevnik še kot predsednik Zveze društva likovnih umetnikov Slovenije dejali, da pa vendarle ste likovni umetniki ponavadi bolj tiho od pisateljev. Ja, to je v nekem smislu logično. Ne? V bistvu likovniki, v bistvu njihov jezik je v bistvu vizual podoba, ne? Podoba in ukvarjajo se z vizualnim medijem, ne, in likovnim medijem, v bistvu redko kdaj uporabljajo recimo verbalni. Ne, in zato je v bistvu lahko morda problem, ker niso doma v tem drugem mediju recimo, ne, tako kot so recimo literati. Ne, z literate ali pa literarne ustvarjalce je po moje veliko lažje skomunicirati tudi svoje dela z javnostjo, ne, ker tukaj je pa v bistvu slika tista, ki posreduje vse informacije. Ne? In vsaka razlaga v bistvu je lahko enostranska. Ne? Zato so pa potem drugi, ne? Zato so se razvili likovni teoretiki, umetnostni zgodovinari, ne? In ki potem poskušajo razlagati posamezne vsebine, ne? In posamezna dela. Ne? Ampak ali to pomeni, da včasih tudi, če nastane kakšen problem na področju likovne umetnosti v državi, da gre hitro mimo? Ja, to je pa v bistvu ta tragična posledica recimo tega, ne? Ker v bistvu morda niso likovniki dovolj prisotni v tem, v javnosti, v medijih, ne? Saj da bi upozarjali. Ne? Jaz sem v bistvu, ko sem postal predsednik, sem nekako imel to idejo, da bi morda vseeno poskušali strniti svoje sile pa energije, poskušali razdelati recimo, kje so ključni problemi, ne, in recimo, kakšne so rešitve, ne, in to skomunicirati recimo z Ministrstvom za kulturo. Ne. Ampak to je zahtevno delo. Ne. Morda bi potrebovali kakšnega komunikologa zraven. Ne. No, mogoče tudi še za prihodnost. Ja. Konkretno, na primer, kot eden od problemov se pogosto govori o pomankanju razstavnih prostorov.
Zdaj, koliko časa ste se, na primer, konkretno menili za razstavo v obalnih galerijah Piran? Dobro, to, ta moja razstava v Piranu smo jo postavljali zelo dolgo, ne? Ker prvotno ne bi bila, je bila v programu prejšnje leto ali leta 2022, pa je potem zaradi objektivnih razlogov bila prestavljena na letošnje leto. Tudi v letošnjem letu se je dvakrat termin zamaknil, ampak po eni strani je bilo pa tudi je bilo v redu, ker sem imel potem več časa za razmislek, za v bistvu o tem, kaj bi sploh postavil na razstavo. Ne. Zdaj, kar se tiče razstavnih prostorov, ne, recimo, da Ljubljana ima veliko razstavnih prostorov, ne. In nastaje novi, ne, pred kratkim se je odprl v bistvu Rok, ne, obnovljen, ne, pred tem recimo Cukrarna, ne. To so ogromni prostori. Bolj je problem, recimo, na kakšen način oni zastavijo to razstavno politiko in kako v bistvu vključujejo lahko, recimo, ker ponavadi je v galerijah je nek galerijski svet ali pa vodstvo galerije in oni imajo neko svojo, nek svoj koncept in potem iščejo avtorje, ki sodijo v ta koncept. Ne. Ali pa celo oni sami povabijo določene avtorje. To je potem, se zgodi, da cela vrsta likovnikov ali pa vizualnih ustvarjalcev ostane pred vrati, ker enostavno morda ne sodijo v določen koncept. Zdaj, recimo, ker smo v Kopru, ne, Kopr, moram reči, je pa v bistvu malo, je ta likovna scena malo slabo predstavljena. Ne. Zdaj, v Kopru je majhna galerija Meduza, ne, ki je bila v bistvu bolj prodajnega značaja, in je galerija Loža, ne, v okviru, recimo, obalnih galerij, ki pa lahko sprejme samo določene zvrst umetnosti, recimo. Ne. Zdaj, morda je ena pozitivna ideja, recimo, to, da ima občina Koper namen vzpostaviti nov prostor, nov kulturni center, ne, v bivšem skladišču Soli Libertas, ne. In morda se bo ta razstavna dejavnost lahko realizirala skozi to nov kulturni center. Ne. Mislim pa, da Koper nujno potrebuje, ne, eno tako zelo konkretno galerijo, ki bo sposobna predstaviti ne samo klasično, ampak tudi sodobno umetnost. Ne. Pa sicer po obali ali lahko upate govoriti tudi o drugih mestih, ali je stanje tam še slabše? Ja, v bistvu za kulturo, predvsem pa za umetnost, ne, je problem, da potrebuje neko širše zaledje. V bistvu je težko razvijati kvalitetno umetnost znotraj enega manjšega okolja. Zato se mi zdi tudi pozitivna ta pobuda, da bi recimo obalne občine saj na področju kulture se združile in ustvarile neko kulturno skupnost obalno. Ne? To, kar je že včasih obstajalo. V smislu Istrskega kulturnega centra ali drugačno povezanje? Zdaj, kakšna je ta oblika, ne vem, ne? Ampak bile so te pobude, ne? Da bi se vse štiri obalne občine, ne, tudi z Ankaranom ured, združile in v bistvu, ker potem bi lažje v bistvu skrbeli res za kvalitetno umetniško produkcijo oziroma prezentacijo te umetniške produkcije. Ne. Drugače, recimo, danes imamo, zdaj, ko prav sem govoril, v Izoli je galerija Insula, ki je v bistvu nekako združuje nek nivo, ampak je ves čas na meji preživetja, tako da je vprašanje, pa še tisti prostor je tudi zelo tesnen pa zelo omejen. Zdaj, Piran je pa recimo, ima tukaj prednost, ne, ker je sedež obalni galeriji. No in v Piranu je v bistvu potem, imamo mestno galerijo, ne, imamo Pečaričevo galerijo, imamo potem tudi Montfort. Ne, tako da to so že veliki prostori, ne, kjer je možno postaviti kvalitetne razstave. In jasno, da ne omenjam Forma Vive, ne, kiparski simpozij. Ne.
Forma Viva je na hribu, kaj pa ostale galerije so utrpele kakšno škodo zdaj med poplavami? Mislim, da ni bilo hudega. Ne. V bistvu Tartinijev trg so malo uspeli zaščititi, ne, pred temi poplavami, ne, ker galerija, mestna galerija je na koncu, ne, tega Tartinijevega trga. Monfort je v bistvu dovolj visoko, ta pomol je dovolj visok, da, da mislim, da niso trpeli kakšne škode. Ne. Tako da ni problem, ampak Pirjan sigurno se bo soočal z vedno hujšimi problemi in bojo preko slej morali nekaj narediti v tej smeri. Ne. No, vas ni bilo strah za vaša dela? Ne, ne. Ne, ne. Pa tudi ta dela so malo dvignjena, ne. Bisto dobro. Eno delo je v, v spodnjih prostorih recepcije, ampak še vedno je kakšen meter od tal, ne, tako da. Gre sicer za dela, ki jih imate v lastni zbirki, ali ste tudi pogledali še po privatnih zbirkih kupcev iz preteklosti? Ja, precej del sem si v bistvu sposodil iz privatnih zbirk, ne. Sicer se sposodile obalne galerije, ne. In moram reči, da sem hvaležen tem v bistvu lastnikom, da so dali na razpolago moja dela, ne. Tako da, da oni bojo recimo zdaj ostali, recimo, ker to bo trajalo skoraj pol leta, ne, razstava bo do 10. marca, pa predno se stvar vrne nazaj, bo še kakšen mesec, ne, tako da moram reči, da so bili zelo prijazni. Do kolikšne mere pa ste sami skrbeli tudi za to, kje bodo stale, torej kakšna bo postavitev vaših del v galeriji? Je bilo to povsem stvar kustosinje ali ste pri tem tudi sodelovali? No, seveda, absolutno sem sodeloval, ne, in tudi kustosinja je v bistvu tudi me večkrat povabila, da, da sodelujemo, tako da, ne, in na koncu in tudi je direktorca obalne galerije Mara Ambrožič, ne, Verderber je tudi sodelovala, tako da je v bistvu ta postavitev je v bistvu nekako rezultat enega dogovora med vsemi akteri, ne. Pa res pokrijete 50 let vašega opusa? No, to zdaj bi težko rekel, ne, ker mislim, da najstarejše delo je tam iz leta 90, 91, ne. Pa potem do leta 23, no. To pomeni 33 let, no. Ni ravno 40. No, verjetno so tudi s tem razlogom prišli ljudje od zelo daleč na otvoritev razstave. Pravite, da je bila precej dobro obiskana? Ja, v bistvu, jaz sem v bistvu zaključil srednjo šolo v Ljubljani, pa potem akademijo in potem še po akademiji sem bil neko obdobje v Ljubljani. Tako da imam v bistvu veliko prijateljev, kolegov v Ljubljani, ne, tudi še iz srednje šole akademije. No in moram reči, da se jih je kar precej odzvalo in prišlo, ne, pa tudi iz drugih koncev, ne, Slovenije, ne, tako da pa v bistvu presenečen sem bil, da je en kolega iz, prišel iz Budimpešte, on je zdaj sicer upokojen, ampak je bil profesor na MOME, to je Moholy-Nagy univerza za umetnost in oblikovanje v Budimpešti. On je leta in leta sodeloval s študenti v teh kavrljaških delavnicah in je v bistvu je nekako se mu je zdelo pomembno, da pride, ne? Da mi izkaže to naklonjenost, ne? Ker se res prijateljujemo že od leta 90. Ne? Je bila to po dolgem času že vaša razstava ali ste tudi zdaj v zadnjih letih, no, verjetno tako obsežne razstave niste imeli? Tukaj na obali, ne, ne, to na obali je prva taka pregledna razstava. Imel sem leta 2007 pa 2008 je manjšo razstavo v galeriji Meduza, pa morda občasno v galeriji Insula. Drugače sem pa več razstavljal recimo po Sloveniji, pa tujini, recimo v Avstriji. Pa tako. Pa ste to delali namerno ali ker enostavno tukaj ni bilo kapacitet? Zdaj moram reči, da prav veliko se nisem ukvarjal s tem, da bi v bistvu tukaj imel svojo predstavitev. Verjetno so pa tudi v bistvu te, ki se s tem razstavnim programom ukvarjajo, malo pozabili, ne, da, da obstaja še kdo tukaj na obali, ki se
profesionalno, aktivno ukvarja z likovno vizualno umetnostjo. Ja, Kovačeva kobila je pogosto bosa, ne? No, ampak dobro, zdaj so, moram reči, smo mi pripravili zelo dobro razstavo in sem zadovoljen, tako da. Pa konc koncev, to je neke vrste pogled nazaj, neke vrste obračun, ne, in to se ne dela vsakoleto, ne, to se dela recimo. Recimo, da so ta leta primerna za naresten obračun za nazaj. Ne, tako da vidim, kaj me še čaka v prihodnje. Ampak to ne pomeni, da boste že končali? Ne, to je v bistvu, to pomeni samo to, da zelo natančno vem, kaj bom počel zdaj v prihodnih letih. Nam mogoče lahko malce namignete, v katero smer se boste obrnili? No, pred kratkim sem obnovil atelje in zdaj je v bistvu atelje po moji meri in moram reči, da se veselim dela noter. Po drugi strani se napovedujejo te delavnice, nadaljevanje teh delavnic Kavrljak. Ne. In tako da je velik projektov. Je pa še en projekt, o katerem pa zdaj ne bi govoril, ne, ker je v povojih in morda kdaj drugič. En tak zanimiv pa malo obsežnejši projekt. Velja. Delavnice Kavrljak pa sicer poleti, bojo spet poleti na vrsti, kaj ne? Ja, v bistvu poletni čas je zanimiv prvič zato, ker v Kavrljagu nimam kakšnih pogojev za delovanje v pozimi, ne, tako da to absolutno mora biti toplejši dnevi, ne. Po drugi strani so pa v bistvu takrat v bistvu končajo, so počitnice, ne, in se v bistvu študentje in profesori lahko posvetijo v bistvu tem poletnim taborom, ne. Pa se vam zdi, da med mladimi še vedno veliko interesa za slikarstvo? Ja, morda malo manj kot v mojem času. Ne. Zdaj, recimo, ko sem jaz delal v sprejemni izpite na akademiji, jih je bilo takrat prijavljenih preko 170, ne, in sprejetih 15. Danes je v bistvu je skoraj polovico jih sprejmejo, ne, se pravi, ne vem, če jih kandidira več kot 50, ne. Tako da je pa so razširili akademijo, tako da je vpisnih mest veliko več, ne, ker je več oddelkov pa tako, ne. Ampak včasih je bilo tudi več fantov, recimo, ne, moških, danes je več deklet. V bistvu stvari se spreminjajo, ne, tako kot se časi, ne, spreminjajo, ne, se. In mi z njimi pravzaprav. Tako, ne. Tako. Ste, mogoče imate v prihodnje zdaj z novim ateljejem tudi idejo že o kakšnih novih tehnikah, mora biti, se to ves čas spreminja? Zaenkrat imam v bistvu stvari zastavljene v bistvu v okviru tega, kar sem do zdaj počel. Morda se bojo kakšne vsebine malo spreminjale, ne. Sigurno, da bom še malo raziskoval, ne, ampak dajmo prepustiti, ne, jaz ne bi zdaj napovedoval, ker bi se potem v bistvu vsi umil samo razmišljanje in delovanje, ne. Velja, ne bomo vas držali za besedo, me pa zanima še za naravoslovne ilustracije, ali bodo mogoče pristale v kakšni knjigi. Naravoslovne ilustracije, to počnem že od leta, recimo od leta 90 do letos je šlo 375 knjig z mojimi ilustracijami, to je tako, to je kar taka obsežna produkcija. Moram reči, da mi je bilo všeč, da so me izbrali in sem bil predstavljen tudi v Frankfurtu, ne, na knjižnem sejmu z ilustracijo. Ne. Ste ga tudi obiskali mogoče? Ne, žal ne, ker ni bilo časa in tudi bi moralo, v bistvu bi moral to opraviti v lastni režiji, pa nekako. In je v redu, da je bilo moje delo tam, čist dovolj. Tako da, zdaj, zadnje leto recimo sem delal veliko za, ilustriral za nov muzej na Igu, to se imenuje Morostik. Oni To je bil večleten projekt posvečen koliščarjem. In veliko sem se ukvarjal v bistvu
zgodovino koliščarjev, z rekonstrukcijo v bistvu življenja koliščarjev, pa do rastlin, živali, ki so živele takrat, pa ki še dan živijo nekatere. Ne. Pa z arheološkimi najdbami in tako naprej. To sem delal skoraj 9 mesecev na tem projektu. Ne. Torej, to pomeni, da ste dejansko tako malo forenzično morali predvidevati, kako naj bi po nekem skeletu izgledala kakšna žival ali kaj podobnega? V bistvu tukaj je v veliko pomoči, v bistvu so tudi te znanstveniki, ne, predvsem iz SAZU-ja, ne, ki se ukvarjajo z različnimi področji, ne, od biologov, zoologov do recimo arheologov. In imeli smo redne sestanke in debate in oni so mi tudi priskrbeli gradivo. Ne, tako da to vrstne ilustracije nujno nastajajo med, recimo, prav v dialogu med znanstvenikom in ilustratorjem, ne, ker drugače ne gre. Ne. Morajo nekako slediti neki znanstveni resnici, ne, ali pa znanstvenim odkritjem. Ne. Ste imeli že kakšen primer, kot zdaj, ko ugotavljajo, da je verjetno večina dinozavrov imela perje, potem pa ste mogoče v preteklosti kdaj narisali dinozavra brez perja, pa vam je danes žal za to? No, ne, do takih še nisem prišel, ne, ampak ker večino ilustracij do zdaj, do teh koliščarjev, v bistvu je bilo na področju naravoslovja, pa geografije, ne, recimo dobro, geologije pa tako, ne. Z arheologijo sem se bolj malo ukvarjal, ne, tako da razen na eno obdobje, ne, ko sem ilustriral Rimljane, ne, to je bil en projekt Rimljani v Evropi, 4 muzejev in v bistvu so me v bistvu najeli za ilustriranje v bistvu Rimljanov, kako obdelujejo kamen. Se pravi, ta razstava v bistvu in ta projekt je bil vezan na recimo 3 materiale, recimo steklo, glino in kamen in skozi te materiale so v bistvu odkrivali v bistvu običaje, orodja, način dela, pa tako naprej, pa življenja Rimljanov. No in jaz sem v bistvu se ukvarjal s tem področjem, s kamnom, ne, in v bistvu in tam sem v bistvu potem šel tudi na Pohorje, kjer so tam oni kopali ven te kamne in jih tovorili, ne, do teh začasnih delavnic, pa tako. Pa v bistvu postopek, kako so vklesali, pa kakšno orodje so uporabljali, pa kako so to prevažali. V glavnem, in tukaj sem imel ravno tako strokovne sodelovce, ne, in veliko informacij je v bistvu iz teh reljefov antičnih, ne, recimo, kakšne oblike so imeli, pa orodje, pa tako. Ampak je potrebno malo študij in raziskava, pa tako, ne. Tudi skiciranje na mestu, fotografiranje? Tudi, seveda. Se kaj pomagate tudi, nekateri imajo danes, tako si dajo neke osnove v računalniške 3D programe, da potem lahko stvar obračajo in rišajo z različnih kotov. Se tudi vi poslužujete teh programov mogoče? Ne, te 3D prezentacije jaz delam klasično z risbo. V bistvu to je preveč komplicirano, ne. 3D programi za mene. Tako da, še vedno, pa to je v bistvu tega sem se učil na akademiji in to kolikor toliko poznam in obvladam, ne, tako da in mi je tudi izziv, ne, delati prostorsko risbo, ne. Še takole malce za šalo, za konec, kolikokrat v življenju ste slišali, a me lahko prosim narišete? Ja, to se je zgodilo morda bolj v mlajših letih, ne, zdaj bolj manj, pa tudi jaz sem zelo zaposlen ali pa ne vem, na različnih področjih, ne, ne, od ilustriranja, slikanja, ne vem, organizacija raznih taborov, delavnic, pedagoškega dela, predavanj, ne, se občasno sem me povabijo tudi na akademijo, imam kakšno predavanje. Tako da v bistvu nisem jaz ta prav človek, da bi se usedel pa portretiral, ne. Kakšne prijatelje še jaz sem naredil, ne, ampak to je bolj slučaj kot kakšno redno delo.
No, zdaj pa reči nekaj resnega, reči čisto za konec. Monografska publikacija se menda pripravlja ob razstavi, bo mogoče tudi kakšen spremljevalni program do marca? Ja, trenutno je najavljeno, v bistvu najavljena predstavitev te monografije za 19. januar 2024. To naj bi bila predstavitev v Mestni galeriji v Piranu. Verjetno bo takrat poleg knjige še se kaj zgodilo, ne? Saj jaz upam, ne? Ker drugače ne verjamem, da bodo ljudje hodili samo zaradi ene knjige. Morda pa, ne vem. Ampak vmes na razstavi bodo pa tudi druge aktivnosti, bo nek spremljajoči program. Predlagali so, v obalnih galerijah so predlagali, da bi vodil neka predavanja, delavnice, tečaje za recimo osnovne šolce, srednje šolce, morda tudi študente Koprske univerze, ne? Univerze na Primorskem. Tako da se bo verjetno mrskej še zgodilo. Ne? Te delavnice naj bi bile tudi v Meduzi v Kopru. Ne? Zdaj nimam še urnika, pa imam samo okvirni program, ne, tako da... Enkrat do marca. Sigurno. Tako, lepo hvala, da ste se oglasili danes v studiju. Hvala vam, da ste se povabili. Ja. Vas pa, dragi gledalci, še vabimo v galerijo Meduzo v Koper ali v obalne galerije v Piranu. Na koncu Tartinjevega trga, kot ste lahko slišali, da si razstavo vse tja do marca ogledate tudi sami. Z nami je bil danes Aleš Sedmak, slikar, oblikovalec, grafični umetnik in še marsikaj drugega. Njegova dela pa, kot rečeno, na retrospektivni razstavi. Lepo se imejte, se vidimo prihodnič.